Četrtkovo jutro in še en četrtkov intervju, danes je z nami prav posebna oseba, poleg vseh ostalih vlog še pevka, igralka in udeleženka televizijskih resničnostnih oddaj v svojem življenju, pa je zdala tudi knjigo z naslovom Novo rojstvo. Najnovejši projekt pa je avtorski stand-up kabare poln smeha, glasbe in komičnih dogodkov iz njenega življenja, o katerem pa se seveda mu bomo posvetili temu življenju že čez nekaj trenutkov. Dobro jutro, Salome oziroma Krista, kako naj vas poimenujemo? Kakšno je to vprašanje? Ne vem, vprašam. Ja, moje umetniško ime ni Krista, ne? Ok, torej Salome. Ja. Kot umetnica si danes? Kot kaj sem? Kot osebo, kot persona. Ja, vsi dobro vejo, kdo je Salome, to je brand in jaz sem po tim brandom, ki se kliče Salome, tukaj danes, ne? Tako da ona Krista je doma. Ja. Takoj nekaj, preko začnemo. Ja. Vas vikamo ali to te tikamo? Tikamo. Se tikamo, ja. Tikamo. Ok, okay, izmenjeno. Okay. Tik, no pa se dejmo. Tik, tik. Tik, tik. Salome, se spomni svojega otroštva. Bi z nami povedala, kakšen lep spomin na otroštvo. Ja, valjda, da se spomnim, kdo se pa ne spomni otroštva. A veš kako, jaz sem na otroštvu... kjerega otroštva? Tvojega pol ranega otroštva? Ali, pa dejmo začeti s tistim ranim, pa gremo potem še na ostalo. Pa veš kako, jaz se pa niti ne spomnim več, kada reče, jaz se spomnim, kad sem bil star leto dve, jaz se to ne spomnim, ne vem, kada se vi spomnite tega. Ne, a pa kaj jaz niso? Jaz se pominjam šele polgo neke igre, vem, da sem se veliko igrala, mi nismo imeli telefona, mi smo bili okrog bajt, imeli smo narabo in smo se igrali skrivača in lovice in ne vem, jaz sem bila kraljična na dvoru, a ne zmeri sem bila jaz kraljica, to smo se izmeri kregla, kdo bo kraljica. Tako da, velik tega je bilo, velik batin je bilo tudi, a ne, potem nas je tepo na redni bazi, a ne, pač alkoholik bil. Danes več ni, ker je preveč star, da bi še pil. Ne daj mu pit, če ne bi pil. Tega se spomnim, veliko sem delala doma, že kot otrok. Imeli smo živali, imeli smo zajčke, purane, imeli smo svinje, ne? Tako da je treba poskrbiti za živali. Imeli smo tudi samo skrbo, imeli smo njivo, kjer smo morali mi poleti otroci na njivo, se je kopalo, vse se je delalo. Ne? Tako da mi smo se kopali šele lahko, ko ni bilo dela. Ne? Mm-hmm. Potem je bil še turizam, jaz sem morala pred turist biro ostati z onim starim babam in privatcimer kamere, da smo napilali sobo. Mm-hmm. Ko sem napilala v hiši doma vse sobe, pa sem pa lahko šla na kupanje. Ne? Mm-hmm. Prodajala sem pa na tržnici smokve, šljive in te stvari kot otrok že. Ne? Zato si se verjetno tudi tako dobro izkazala in v kmetiji in potem tudi v Masterchefu. Ne? Ja. Si bila navajena delati že dejansko od malih. Ja, folk ni vedel, da sem jaz kot čebeljica. A ne? Res je. Da sem delovna pridna in da znam tudi pičiti. Ja. Salome, kaj je po tvoje smislu življenja? Oziroma, kdo je tisti, ki bi lahko rekli, da prav živi? Kaj pomeni prav živeti? Ja, mislim, da ni tle pravila. Ne? Zdaj, mislim, lahko si slab človek in dober človek. Lahko škoduješ okolju in svetu, lahko delaš dobro okolju, svetu in ljudeba. Ne? In mi se sami odločamo, lahko si morilce, lahko nisi morilca. Ne? Tako da, ja mislim, da se morilce ne, to se sami odločamo, kaj bomo v življenju. Ne? Tako da, zdaj, če sprašuješ, kaj je biti srečen, srečen je to, da imamo življenje, da smo, da ga živimo, ne? To je privilegije, ne danes. Lahko zboliš, lahko pa te jutri ni, ne? Tako da folk ne ve, kaj si oni si predstavljajo srečo, da si milijonar, da imaš avto, Porsche, bazen, tri vile, ne vem. To ni biti srečen. Srečen je biti miren sam sa sobo, a ne? Pomagati, sočuten biti do sočloveka, do živali in to te lahko napolni s to pozitivno energijo, ne denar. Ne? Denar je pač, rabimo ga, da preživimo, da plačamo račune, da si kaj privoščimo, ali milijonarji, verjemite, da tam ne najdejo srečo. So tudi nesrečni ljudje, pa tudi imajo denar. Ne?
Taka lepa življenjska za začetek. Res, res. No. Lepo smo otvorili. Lifeline, Glockenbach in Ella Henderson ravno zaradi tega, če smo že pri takih življenjskih zadevah. Potem pa se vrnemo v četrtko jutrni intervju s Salome. Dobro jutro. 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 Lifeline, Glockenbach in Ella Henderson na Capri so malo po 8 uri. Jutranja ekipa danes v družbi, bom rekel, izven serijske Salome, ki nas nasmeje v etru, izven etra, še pred intervjujem, kaj šele prihaja, tako da ostanite v naši družbi. Več si lahko gledate tudi na našem YouTube, nemudoma zatem, ko bomo uredili zadeve, si boste lahko pogledali ta videoposnetek, ta naš četrtkov jutranji intervju. Ampak mi gremo nazaj k vprašanju. Tako, prej smo se že dogovorili, da se tikamo, tako da, če se ne bi takrat odločila za takšno življenjsko spremembo, kot si se, kje bi bila Salome danes, oziroma kaj bi počela, če ne bi bila v zabavni industriji? Ne bi bila nekje druge, nego v zabavni industriji. Torej neke druge usporedne, ja, poti se rodila za zabavno industrijo. Jaz sem že kot otrok se čutila, da bom enega dneva slavna in da bom zabavljala ljudi. Pa ti je kdaj? To že od otroštva sem taka, zmeri sem nastopala in zmeri sem nasmejala ljudi, tako da jaz sem vedela, da bom, mene je to privlačilo samo. Odr je moja ta prva ljubezen. Ne? Pa ti je kdaj žal, na primer, da si se tako izpostavila javno, bi raje imela kaj več zasebnosti, zdaj mogoče? Mogoče zaradi ljubezni, da bi spoznala recimo kakega partnerja v Sloveniji, pa da je Slovenc, bi bilo bolj, da nisem izpostavljena. Sigurno bi imela partnerja, ne? Zaradi tega ja. Ali mislim, da je Slovenija rabila eno Salome, katera bo govorila o svej vrsti drugačnosti. Jaz predstavljam svoj vrsto drugačnosti, ne samo LGBT, jaz i Rome, i invalide in vse, kaj je drugačno. Mislim, meni je ta beseda drugačno zelo grda, ker mi smo vsi drugačni. Tudi heteroseksualni ljudje so drugačni. Raznoliki. To mi je tako lepše se sliša. Ne? Nimate negativne konotacije. No? Ne. Ja. Kako pa sicer, če smo že omenili to, oziroma si to omenila, kako ocenjuješ slovenske moške? Sodobni možje, v postelji, v družini, v službah, kako jih ocenjuješ? Zdaj moraš zelo paziti, kaj boš rekla. Ne bo kriva slava. Da, jaz sem imela zelo dobre izkušnje z enimi Slovenci. Zdaj, vrag znači, so bili Slovenci. Rekli so, da so Slovenci. Ja, ne? Ja, gle, nimajo vsi talent v postelji. To pa, sorry, moški, eni nimajo pojma, no. Pa to tudi ženske bojo povedale, a ne. Malo se posvečajo partnerki več sebi. Aha. A ne, in to je čisto narobe, a ne. A veš, to so... Hočeš reči, mogoče, samo so... poskrbijo za svojo rit. Tako aha, da so malo, ja, to sem hočel prati, ženske pa pustijo tako, kaj pa zdaj, a ne, groz. Zakaj misliš, da tako? Zato, ker so sebični, a ne. Moški kot moški, ne Slovenci. Moški kot moški. Kot moški so tako sebični, njima je samo interes, da si spraznijo se, vemo kaj, a ne. In ženska bila zadovoljena, ali ne, to njega sploh ne zanima, a ne. Okay. Malo kdo se potrudi, obstajajo pa izuzetci, seveda, to so pa ti, vsi so zasedeni, verjetno. Baba, kad dobi takega deca, ga ne spusti. Okay. Zdaj, rekla si, da si glas raznolikosti. Ja. Ko si ti spregovorila, mogoče v tvojih začetkih, je bila to tabu tema, je še vedno tabu tema? Ne, ni več to. Pa, a je mogoče kdo k tebi pristopil, ki je želel spremeniti spol za kakšen nasvet? Ja, ja, ja. Ja. To je redno. Pa več starši kot ne upajo, ne? Mislim, jaz izgledam tako nedostopen človek, ker mislijo, da sem jaz to furana, da sem Salome, ali mene, ko spoznaš, vidiš, da je v bistvu sem čist normalna kot vsak drug. Veliko se dobim starši na kavi, ne? Ker me prosijo za to, ne? Pomagam tudi okrog operacij, če treba, ne? V Beogradu, tudi kakšen popust zrihtam, tako da imam veliko srce, ne, za take stvari, ne, tako da treba pomagati. Treba si pomagati med sabo, ne pa konkurirati, kdo bo imel več. Ja, verjetno bi tudi takrat ti rabila svojo Salome, ko si začela, ne, da bi ti nekdo mogoče stopil nasproti, ne? Da bi še ena bila. samo ena je Salome. Jaz sem se rodila zelo pogumna že kot otrok. Nisem se bala stvari. Trmasta. Jaz sem hotela živeti tako, kako jaz hočem, ne kako meni mali starši,
bojo povedali, kako bom jaz živela, koliko je pol Slovencov živi tako, kako starši rečejo, da so živi. To je pa žalostno. Zato imamo vsi možgane, ne? Nimajo sem starši možgane, mi imamo tudi možgane in jih treba uporabljati. Ne da namesto tebe nekdo drug v tebe vodi tvoje življenje. Ne? Ali pa živi preko tebe. Ne? Ja. Zdaj eno, tašen čisti ženski firbec, ti me boš verjetno razumela, ampak ja, res, glede na to, da si bila moški in si ženska, a je razlika med orgazmom kot moški in kot ženska? Ja, že logično bi bilo, mislim, ti bi morala to že sama vedeti, da, ja. Da jaz ne morem vedeti, kakšen je orgazem biološke ženske, ker ja nisem biološka ženska, tako da lahko ti samo rečem razliku med moškim in sedanjim orgazmom. No, vse to, ok. Potem sem jaz narobe vprašala, no, potem med moškim in sedanjim. Isti je orgazem kot pri moškomu, samo ni izliva, ker jajčki ni več. Okay. Joj, kaj bojo rekli, kdaj se to posluša? Zjutraj. O moj bog, se upravi, čujem to, ti voditelji so perverzni in me posprašujejo take neumnosti. Otroci so v šoli, se vrelo. Upam, da so. Je že vredo. Evo, zdaj prosti, če sem bila grozna. Ne, mislim, vse vprašanje po mojem tudi konec koncu legitimno. Naš firbec gre on kraj vsega tega, kar si pričakovala, ne skrbi. Si pa rekel, da te ne smemo matrati, ne, pred intervju. Mislim, zdaj, če pride gledati predstavo moje, ne da se lome, bo veliko tema jajca, so velika tema. No. Tam, tako, da bo še ratali lačni. Važno, da je samo tema velika. Ja. Koliko pa smo v bistvu Slovenci odprti glede spolnosti? Nasploh širše gledano, torej bodi si o spolnosti kot aktu, kot o spolni usmerjenosti in mogoče kakšna primerjava s Hrvaško glede na to, da pač tam izhajaš? Ne vem, ker jaz ne živim že 38 let dole in pojma nimam. Ja, mislim, da so... Zdaj, ne moremo zdaj govoriti o vseh Slovencih, ali ne rada govorijo o seksu, to je, seks je tabu tema, ne pa zdaj, da sem jaz tabu tema, nego seks nasplošno je tabu tema, ne, svi seksajo, delajo se, da nič ne seksajo, ne. Zdaj, tehnologija je tudi kriva, da on se tudi manj seksa, ne, ker... ne vem, ni več tega, ni emocij, ni tega kontakta, ni gledati se v oči, nego to preko telefona se zmenijo za seks in to je to in se dobijo in prvič se vidijo in kaj je to, mi smo včasih šli v disko, v ambasado Gaviole in smo se gledali, smo se šlatali, ne vem. To danes pa je sama tehnologija. Ne? Dej, povej še za ambasado. Ti si prej rekel, jaz sem bila kraljica v ambasadi. Ja, valjda, da sem bila kraljica. Sem še v filmu o ambasadi Gaviole. Ja. Menja, tako da. Jaz sem bila žuretka. Jaz to lahko rečem, da sem bila ta glavna tam. Ne? To so bili časi žuranja. Ne? Svi smo se iskali. Muzika je bila krasna. DJ-ji. Svetovni DJ-ji so prihajali v ambasado Gaviole. To je legendarni klub. Najboljših v Evropi je bil. Jaz že več ne žuram, da se razumemo, jaz sem že v penziji, kar se tiče žura. Ampak ja, jaz naj rada potujem, evo, jaz grem recimo januar na Zanzibar, rada grem v druge države, drugo kulturo, drugo hrano, druge ljudje, so še bolj prijazni ljudje, kot so tlele, a ne, tako da uživam trenutno v temu, rada bi še videla neki sveta in to je to, a ne. In tam pol zažuram, ker me nobeda ne pozna. Katerega partija pa se najbolje spomniš iz Gaviole? Veliko jih je bilo, veliko. Če bi morala enega DJ-ja? Jaz sem bila na Sven Vatlu. Sven Vatlu. Ja, to je bilo, ja, noro veliko. To se spomni, ravno izmed. A jaz sem bila dve leti skozi vsak vikend v ambasadi, dve leti točno sem gledala, kvah. Si pa tudi živela v Piranu? Ja, v Piranu sem. Jaz sem se zaradi ambasade preselila v Piran. Ja, in pa smo z Alverinom, ki je bil en od solastnikov, smo se začeli družiti in jaz sem tudi veliko pomagala tam in sem nekaj delala tudi z njimi, tako da je, lepi spomini so to, ja. In na naslednje spomine in tudi seveda o njenem stand-upu pa že čez nekaj trenutkov na Kaprisu. Ostanite z nami v četrtkovem jutranjem intervjuju. Dobro jutro! Jutro! Jutro!
Četrtkov jutranji intervju, ura je 8:30, jutranja ekipa pa danes gosti Salome v našem studiu. Dobro jutro, Salome, še enkrat. Dobro jutro. Kaj, eno kafe ti lahko še skuhamo? Komod. Ok, bomo skuhali. Še najmanj eno. Še najmanj eno. Ja, sem že dve spila. A tako? A tako. Ok, kdo ima zdaj naslednje vprašanje? Jaz. Mene zanima, Salome, če si kdaj želela biti noseča. Pazi, mogoče starš, ampak potem drugo vprašanje tudi noseča. Vprašanje? Joj, bože, brate. Zakaj? Kaj si ti, voditeljica na radio ali medicinska sestra? Ja, lej, mogoče skriti želje. A te zanima doktorat delat, ali ne vedem. Veš kaj, to je... A bo zdaj si, imaš kakšen skalper, da ti pokažem. Veš kaj je, to so vprašanja, ki vse zanimajo. Samo noben si ne upo vprašal. Ja, glej. Ko sem jaz spremenila spol, sem dobila ta občutek, ker itak nisem shranila seme in vse. Me je stislo pri srcu, ko sem videla kako mamico z dojenčkom, ali ne zaradi tega, da bi ja bila ljubosumna na njo, nego me je stislo, ko sem videla, da ne bo imela otroka več. To je trajalo takoj po operaciji. Danes sem srečna, da ne bom imela otrok. Zakaj? Da ga dajemo ta svet, ki ga živimo, ki ga bojo čisto uničili. Odkle, da puštiš otroka, ker ne vemo, a bojo imeli vodo, a bojo, kako bojo živeli, a bojo vojne, ali, mislim, v to sranje. Rajš sem, prišparala sem enemu otroku, da ne bo šel čez to kalvarijo, kaj jih bo čakalo te mlade generacije, ne. Mi smo vsi pametni danes, samo kaj njih čaka, ne vem, mi bomo še dobro prošli. Evo, zato sem proti temu, da imamo otroke. Zatej pa imamo še eno takšno temo, ki zna malo razdvajati, torej tvoje mnenje, parada ponosa. Okay. Vemo, da je ta namenjena tistim osebam, ki se počutijo na nek način ujete v svojem telesu, na takšen ali drugačen način. Ja. Zdaj, kako je ujete? Po tvoje parada, to ujete. Da, niti ne ujete, ampak mogoče, da identiteta oziroma telo, v katerem so se rodili, se ne sklada z njih mi identiteto. Mi smo vsi biseksualni, enima se to izrazi v življenju, enima se ne izrazi v življenju. Že živali, ko pogledamo, mislim, jaz ne vem, kaj je zdaj narobe, kdo s kim spi, zakaj je to tako? Nič ni narobe. Zakaj ne moramo imeti en dan na leto, eno parado našo. Mene. Cerkev ima vsako nedeljo parade, razumeš, ne vem, veselice, to so tudi parade. Seveda, v bistvu mene zanima, okay. Če je parada če je parada prav način za doseči te osebe in izporočiti, da so lahko to, kar so. Ali bi mogoče po tvoji obstajala še kakšen drug način poleg parade? Ne, jaz ne razumem sploh tega vprašanja. Kopšanja. To je žur, ki mi osveščamo ljudi, da smo del družbe, da plačujemo davke tudi mi in da želimo živeti svobodno in imeti pravice kot vsak drug. In kaj je tlele narobe? Nič ni narobe, pa no. Mislim, da pravice, kaj se... In zakaj ne bi enkrat na let prišli ven v mavričnih barvah, pa tudi v tangicah, ali v Sloveniji ne bomo videli tangice, ne? To je vse tujina. In pol slike iz tujine kačijo na Facebook, vidimo dobro, kjera strana, ne? Kačijo gor slike iz različnih ameriških, nemških parad, ki je odprtost, ki se tiče seksualnosti, velika in govorijo, da je to v Ljubljani bilo. To je obsojanje vredno. Zakaj to delajo? Zato, ker hoče skriti neki druzga, kaj oni delajo. Zmeri se primer, da je trans, mi smo najgori, mi bomo spremenili otroke, oni bojo svi spreminjali spol. Pa kje so, kaj ste bili nori? Mislim, to pa je to že... se rodiš tak, to ti čutiš v sebi. Ne bo se en otrok spomnil, da se bo spremenil spol. To je že zavajanje strani medijev, tako to je spod ena druga, ne medijo, ena druga to tema. To so desni, to desni delajo. Ej, kaj si bila tudi na paradi v tujini, na kakšnih paradah? Ja, valjda. Ok, kje ti je bilo najboljše, tako kot organizacija, kot prejemanje? V tujini, sam da ni Slovenija. Ok, kjerkoli torej. Ker je tamo večji žur, ker so ljudje bolj odprti, sproščeni, niso ukočeni in gledaj, v tujini je vse drugače. Ipak tlele tradicionalna družba, kristijani, a ne, tudi jaz sem kristijanka, jaz tudi verjamem v Boga, eni reče Bog, eni Allah, eni Hari Krishna, jaz rečem vesolje, a ne, ta energija nas konekta in nas vodi, a ne, in eni pač reče Bog, jaz verjamem v tega Boga, a ne, ali to ne pomeni, moj Bog mene ima rada in tebe ima rada.
A ne? Zdaj, institucija, crkva dela, da pač nas ne sme, ne, Bog nima rada, pa nas ima, ker nas je on naredil. A ne? A razumeš? Ja. Zelo lepo povedano, Salome, ja. To mi još reči. Moj lepo. Bog voli vse. A ne? Ne voli pedofile, a ne? Morilce, a ne? Oni, ki mučijo živali, to pa moj Bog ne voli. Moj Bog voli tiste pozitivne ljudi, kaj se imamo radi na tem planetu. In bil bi svet lepši, če bi se imeli radi vsi. A se reče radi ali rada? Radi. Radi. Radi, ok, dobro, mi slovenščina gre. A več jaz govorim salomeščino. Ona se razumemo. Ja. Smo razumeli ja. In na sporočilo je bilo v bistvu točno takšno, kot smo pričakovali no, mislim, tebe, da poveš razu- lepo. Da se razumemo, jaz ne, zdaj v instituciji crkve so tudi dobri župniki, in, ali pač eni pač delajo zdrage, mislim, da smo grozni, da smo ne vem kaj, ne. To je pa grdo, ne. Verjetno bi mogel vsak pred svojim pragom dobro prepomest, pa bi bilo se tako, kot bi lahko bilo. Skratka, gremo mi na še en hit, Ed Sheeran in American Town, potem pa nadaljujemo naš četrtkov jutranji pogovor. Dobro jutro. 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 Ed Sheeran in American Town, na Capri su še nekaj minut je do 9. ure in mi se družimo s Salome v četrtkovem jutranjem intervjuju. Salome. Jutro. Jutro. Salome 55, kaj se bliža. Ja. Kako bi najraje praznovala? V bistvu bo žurka taka, kot smo jo vajeni, kot vemo, da je, ali lahko prijemo tudi mi? Jaz imam predstavo v Celju za svoj rojstni dan, klub en taki manjši in če je to praznovanje, pa praznujemo. To so v bistvu najlepši. Ja, delala bom. Tako, ja. Zaslužila. Ja. Tako je pravda. Ja, ja gle. Ok, torej v Celju za tvoj rojstni dan, ja. Ampak ta petek, ja. Torej jutri 10. novembra pa v Portorožu in sicer Hotel Slovenija, stand-up kabare Iznenada oziroma Iznenada Salome. Tako, ob 8. zvečer. Kaj? Karte na Eventimo. Karte na Eventimo. Ja. Zdaj nam povej, valjda ne boš povedala vsega, ampak kaj lahko pričakujejo? A veš kako, zdaj, ja imam stand-up kabaret. Znači, plešem, pojem, a ne? Mislim, jaz nisem pevka, jaz se pač naštudiram svoje komade, kaj pojem, a ne? In ne gre se samo, da ti zdaj 1:20 se skoč smejiš. Zelo, ene jokajo celo. Je zelo čustvena zgodba. To je zgodba mojega življenja. Znači, od samega začetka otroštva do danes. A ne? Tako da jaz prepletam z čustvi. Igram se ful za čustvi celo predstavo. Znači, daj se nasmeješ, daj te stisne, da ti zamisli, spet se smeješ, spet te stisne. To delam. In ljudje so čist navdušeni. Presenečenje tega moje predstave je to, da je veliko moških. Ja nisem to pričakovala, jaz sem bila čisto šokirana. Vse generacije, mladi, stari, ne? Imam temu vojska, ne? Tako da najdem tudi nekoga iz Jugoslovenske narodne armade not v dvorani. Ne? Komuniciram s publiko. Ne? Tako da jaz pač nisem, mislim, jaz sem šla v to 100%, da to bo uspešna predstava in tak je, ne? Tak se dela biznis in moraš verjeti v to, kaj delaš in se bo zgodilo. Zdaj, prosti, na prvi predstavi ja. v Ljubljani si imela, ne? Ne, prvo sem imela v Ajdoščini, dve predpremjere sem naredila, da se malo... da vidim kaj kako, ali kaj se štim, ja, tako je. Padla si z odra na eni predstavi? Ja, tekala sem po odru, sem si zapletla v obleko, ali jaz imam posnetek in ni videl, da jaz spadem. To izgleda, kot da sem jaz izigrala, ne? To ali je... jaz za malo nisem nos razbila. Veš kaj? Marlena, Tomaž Mihelič, moj prijatelj, sedel pred mano in je videl na moji faci, da jaz to ne igram. Ja. Ker sem rekel, da sem imela ubijalsko faco in me zadnji čas prijel, da nisem trosnula. V naročje možu od Nino Senar. Direkt bi njemu padla v naročje. Ja, imaš pa dober spomin in govorilo se je na veliko tudi o temu. Ja. Mogoče tudi v Portorožu kaj podobnega. Upam, da ne. Ne, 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 lahko mogoče na hitro eno glasbeno točko, mogoče kakšen ja, vers, mogoče tako malo, malo zamisliti. Ne, to pa morajo priti na... Niti malo za poslatka. Potem nam nekaj drugega zapoje. Mi smo te umeli kot pevko. Ne, ja, na začetku si rekel pevka, pa sem si mislil, šta oni mislijo, da se Helena Blagne ali koji vraga. Ne, ne, ja nisem pevka, jaz sem showmakerka. Okay. A ne?
Tako da tudi sem bila v glasbeni komediji Menopauza, jaz se naštudiram komad tega, kar delam. Ne? Jaz nisem pevka, jaz sem showmakerka. Performerka, ja. Torej v tem tako primeru. Je, tako okay. Je. No. Naj ti bo. Jaz ne bom radi, pridem pa oni zdaj harmoniko meni prinesel, kot da ja znam vse te stare slovenske Salome, pesmi. Salome, zdaj pa na Golico. Ja. Ja, Salome, zdaj pa gremo. Ne, na Golico je super komada. Ne. Damo mi seveda en hit, da malo razbijemo, ja, in potem se spet vrnemo k Salome. Offenbach in Norma Jean, Overdrive. Dobro jutro. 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 Jutro! Evo, vidiš, to smo hotli. No, v glavnem Salome v našem. Za mene se ni slišalo. Ajde, še enkrat. No, mi bo zdaj. Gremo še enkrat. 3, 4, zdaj. Jutro! Okay. Nič, Salome, v našem četrtkovem jutranjem intervjuju si se znašla in seveda mi te moramo še tudi tam malce podrocati, ampak še prej o tvojem nastopu. Ja. Zdaj, vemo, da je igra besed iz Nena da Salome, iz Nena da Salome. Kdo bi si moral to predstavo ogledati? Si nam povedal že, da je nek prototip oseb, ki si pride to ogledati, to so večinoma verjetno tvoji feni, ampak kdo bi si pa moral ogledati to? Niso samo moji feni. Pridejo ljudje, kateri vejo, kaj pričakovati od mene. In jaz sem znana po temu, da sem po televiziji zelo zabavna oseba. Ne? Imam ta en svoj značilen humor, kaj v Sloveniji imajo, Slovenci tudi ne razumejo enega humorja. Ne? Vse generacije so, od mladih do starejših ljudje, ne? In to me ful veseli. Kaj? Dan zamislite, veš, meni drug dan pišejo, cel dan že razštudiramo tvoje predstave, tukaj me se je dirnulo. Najreč bi bila, da pridejo mlade mamice pogledati to predstavo, da ne da je Bog, da se jim zgodi, da imajo drugačnega otroka, bojo videli v moj zgodbi, da ni lahko biti drugačen v tej družbi, ki živimo. Ne? Uh-huh. Tako da, ja, jaz pravim, moja predstava je terapija za ljudi. Uh-huh. Super. Ja. Aljo. Mislim, da si tle že delno odgovorila, ampak vseeno, ali obstaja neke teme oziroma sporočila, ki jih želiš posledovati preko svojih nastopov? Torej v ozadju, kaj so neka sporočilnost? Pa sporočilo je to, da ti ugotoviš, da sem jaz zelo normalna oseba, zabavna in zlata vredna prijateljica. Pa so me to že vemo. Mi potrjujemo. Folk ne ve to. Ne? Zato mi potrjujemo javno. Jaz po predstavi pridem ven in mene čaka več kot pol dvorane, da se slika z mano in jaz pridem pol ven. Ponavadi to umetniki ne delajo, ne? Ker zginejo. Jaz pridem ven, se pofotkat z njimi, rože dobivam, na vsaki predstavi dobim rože. A ne. In dobila sem že uhane, ogrlico, dobila sem flašo borovničevca. Ja, dobivam darila in toliko so me veseli, da vam to sploh ne moram pisati. In to me je presenetilo, da je veliko moških, da se hočejo slikati z mano. In, torej, pretežno občinstvo, ki pride na tvojo predstavo, je zadovoljnih s predstavo? Ja, zelo. A nisi pogledal komentarje? To ja, sem mislim, da boš vprašati, da so moški. Do zdaj ni bil niti en grd komentar. Wow, jaz sem ostal malo brez čud. Ja, ne samo to. Ja, pridi pogledat v petek, ne? Seveda. Dogovorjeno? Ja. Pridi pogledat, pa boš videl, o čemu ti govorim. Izgledam pa, tako sem urejena, Alan, hranitelj obleka, mislim, lasuljo tako, mislim, naro. Ej, koliko časa pa si se ukvarjala s to predstavo, da si jo spravila? Zelo malo. Drugo predstavo, ki bom delala, verjetno bom delala tudi drugo in tretjo, ne? Valda. Bom delala eno leto. Tole sem pa delala jaz slabih pol let. Mm-hmm. Tako da je vse bilo nekaj na brzino, na hitar. Če bi imela več časa, bi marsikaj še spremenila not. Ne? Mogoče zdaj tudi bom v tem času tudi nekaj spremenila not, ker bi rada naredila še boljše. Ne? Zato si splača tudi dvakrat prid pogledati tvojo predstavo. Ja, ja. Ker je vedno mogoče malček drugačna. Ja, ne? Ja. Pa mislim tudi kostume menjati, ne mislim skozi biti v istem kostumu, tako da pri meni bi bilo dolg čas skozi ista bita. Ne? In komu bomo mi omogočili dve brezplačni vstopnici? Kaj jim damo za narediti? Bomo dali na Facebook dve brezplačni vstopnici, tako da spremljajte naš Facebook, seveda tam je že objavljena nagradna igra, torej za brezplačni vstopnici za jutrišnjo predstavo Iznenada Salome. Zabavno bo, smešno bo, nasmejali se boste, jokali boste, v glavnem vrtiljak čustev bi lahko rekli, da je to ta predstava, Hotel Slovenija.
to te podatki morajo vedeti, ne? Torej, ja. Hotel Slovenija jutri ob 20. Konferenčna dvorana ali tako, kaj je, ne? In pa za vse, ki ne boste ta srečni izžrebanec v naši nagradni igri, vstopnice se prodajajo na Eventimu. Tako je. Ja. Pa moj Instagram, Salomejka Star, lahko obiščejo, tam lahko vidijo in tam lahko dobijo tudi link do vstopnic. Salome, najlepša hvala za čas. Hvala za vaš čas. Za smeh, ker nam je danes zagotovo prijel. Zabavno je bilo. Ja. Super je bilo. Jaz želim Primorski naj zdaj ne uživajo, ne bojo veseli, da imajo morje tlele, a ne pa, pa sonček, upam, da jutri bo sonček. Ga pogrešaš morje, kaj? Jaz sem z morja, jaz sem z otoka Raba in ja, pogrešam, ja. Do pa ne pogrešam. No pa pridi večkrat, kaj? Ja. Samo ono burjo ne maram. Smo se že zmenili, da bo kar pozvonila se tukaj na vrata. Pridem. Itak, z veseljem. Pridi, kadar hočeš. Bori dobro in najlepše hvala za obisk. Hvala vam. Žiga, Manca in Aljaž. Radio Capri. Capris. Dobro jutro, Radio Capris. Please.